zdravstvo, slovensko zdravstvo, resnično potrebuje zdravljenje in to čim prej. Spremembe v slovenskem zdravstvu so nujno potrebne, če želimo, da v slovenskem zdravstvu še naprej ohranimo in razvijajo kvaliteto, ki jo ima. Zelo bistveno sporočilo je bilo tudi to, da spodbujajo politiko z vseh strani, da ne bo zdravstvo tista ključna prioriteta, katero velja razvijati se tudi osredotočiti v vseh policijskih pogovorih, to je ena pomembna stvar. Druga pomembno sporočilo, ki smo ga danes dobili, je to, da ne moramo pričakovati, da bomo delali iste stvari in dobili drugačne rezultate, vendar ne konstantno poudarjanje samo javnega zdravstva, kjer se ničesar ne dobi in ne dobi nobenih sprememb, enostavno ne more prinesti nekega bistvenega napredka. Dejstvo je, da Slovenija je del globalnega sveta, tudi slovenski zdravniki, ki se izobražujejo v našem sistemu, živijo v tem globalnem svetu in tudi po svetu iščejo odgovornosti. In če v Sloveniji ne bomo zagotovili ustreznih razmer, v katerem bodo te zdravniki delali, potem nam bodo zdravniki enostavno še naprej odhajali. Že danes je pa delež zdravnikov na prebivalca izjemno nizek, pod povprečjem v Evropski uniji. Pozorili so mi tudi, da so zdravniki izčrpani zaradi prekomernega in velikega vsega dela. Poleg tega pa izčrpujejo tudi razmere v kolektivu na različnem nivoju. Skratka, čaka nas mnogo izzivov na področju zdravstva in ker sem danes pa lahko obljubil na tej poziciji, ki jo imam tudi kot predsednik stranke, da s komorkoli se bo Nova Slovenija pogajala za narediti policijsko pogodbo, predniti policijsko pogodbo dokončno podpisali širšo razpravo zlasti na področju zdravstva in vse, kar je v policijski pogodbi vključeno s področjem zdravstva, vključili tudi zdravniške organizacije, da so te stvari izrečejo in podajo tudi na drugih stvari. Lepo pozdravljeni. Na gospoda Tonina smo se obrnili kot na predsednika Državnega zbora in predsednika stranke, ki je, kot veste, ima zelo podobna stališča do zdravstva, kot jih imajo zdravniške organizacije tekom nastajanja njihove zdravstvene reforme smo spremljali, bila nam je predstavljena, kot tudi druge. Seznanili smo ga danes z našimi pogledi na prihodnost, z aktualnimi problemi tako obeh kliničnih centrov, pomanjkanje zdravstvenih reform, pravzaprav z vsemi drugimi težavami. Od njega seveda pričakujemo, kot je sam povedal, da če se bo od predsednika NSI-ja vključil v katerokoli vlado, da ga bomo seveda prijeli za besedo, zlasti potem, ko smo danes pravzaprav bili priča temu, da imamo enotne poglede na razvoj zdravstva v Sloveniji. Velik problem je predstavljanje dogajanja v kliničnem centru v zvezi z otroško kardiokirurgijo, sicer je velik problem na pediatrični kliniki pomanjkanje tudi kardiologov in intenzivistov. Mi se bojimo, da je pravzaprav in kolegi iz kliničnega centra so nam potrebili to samo ena razpoka, ki lahko kaže večje in katastrofalne posledice in mislim, da mora politika vse storiti, da bo preprečila, da pravzaprav pride do nekega razpada zdravstvenega sistema, ker bo potem tako imenovano javno zdravstvo še manj dostopno, čakalne dobe še daljše in bolniki in seveda tudi zdravniki še manj zadovoljni. Hvala. Strani zdravniške zbornice kot članice koordinacije zdravniških organizacij smo danes želeli prinesti predvsem sporočilo aktivne vključenosti zdravniške zbornice v dogajanje v sistemu zdravstvenega varstva v Sloveniji in seveda veliko spreminjanje pogojev in delovanja tega sistema.
Predvsem tukaj seveda mislimo na področje zakonodaje, za katero je tudi po naših zakonskih predpisih zdravniška zbornica tista, ki naj bi bila aktivno vključena in aktivno sodelovala, za kar vemo, da v zadnjih 10-15 letih pogosto ni bilo tako. Zato smo tudi seveda z teh področij, predvsem področji novel zakona o zdravstveni dejavnosti, zakona o zdravniški službi in zakona o pacientovih pravicah predlagali nekatere konkretne usmeritve za izboljšanje, predvsem pa za spremembe tam, kjer lahko zadnje dopolnitve teh zakonov pomenijo poslabšanje stanja v zdravstvenem sistemu. Hvala lepa predsedniku za današnje srečanje in seveda veliko sreče naprej. Morebitne vprašanje? Hvala lepa. A lahko samo eno vprašanje mogoče, ki tudi je zdravstvo. Vemo, da ima zdravstvena blagajna trenutno 31-39 milijonov viška, ki ga ne more uporabiti pač zaradi zamrznjenih zadev vlade in tako naprej. Ali lahko državni zbor kaj stori sam, da bi spremenil ta odlok? Jaz sem se s to problematiko takoj soočil, ker mi je ravno pisal Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije in preverili smo se pravne podlage. Zadeva je zastavljena tako, da moramo dobiti strani vlade predlog za spremembo teh ukrepov, tako je, ko to dobimo, državno zbor lahko to spreme in ta sredstva sprosti. In jaz sem jasno povedal tudi ZZZS-u, da kar se tiče državnega zbora, bo naredil vse, da državni zbor ne mudoma teh stvari odloči in da ta sredstva sprosti. Zdaj v tem trenutku čakamo samo na formalni predlog vlade, da to v državnem zboru lahko izpeljemo do konca. Če bi želeli kakorkoli drugače strani državnega zbora ukrepati, potem bi morali najprej spremeniti zakonsko podlago, ki jo trenutno vlada ima na te stvari in predlaga v državnem zboru. Skratka, najhitrejša pot je, da vlada predlaga in državni zbor to spremeni. To je najhitrejša in najbolj učinkovita pot. Ne pa tukaj opozorim še na eno stvar, ki so jo tudi omenili danes predstavniki zdravniških organizacij, in to je, da sam dodatni denar za zdravstvo še ne pomeni nujno odpravljanje čakalnih vrst, ampak da so ključni tudi ljudje, ki bodo te storitve upravljali. Ker dodatni milijoni v samem zdravstvu, če nimamo zdravnikov, če nimamo ekipe, če nimamo osebe, ki bi te zdravstvene storitve upravljali, potem nam enostavno ne pomaga. Hvala lepa. Še eno vprašanje. Na hitro. Sami ste omenili koalicijsko pogodbo, zdaj nekako kaže, da se bo prvi krog zaključil brez mandatarja. Ali to pomeni, da se Nova Slovenija vrača za Šarčev pogajalski mizo? To ne pomeni nič. Današnji pogovor, ki smo ga imeli, je bil zgolj v tej smeri, da kakorkoli bo Nova Slovenija sodelovala v koalicijskih pogajanjih, da prednji bi koalicijsko pogodbo dokončno podpisali, bi področje zdravstva v pregled morebitne pripombe in dopolnitve poslali tudi zdravniškim organizacijam in jih na takšen način že v začetno fazo spreminjanja slovenskega zdravstvenega sistema vključiti. Kako pa boste to storili, če bo to recimo do tega, kam boste šli se odločali v tretjem krogu, kjer je izjemno malo časa in boste mogli izvesti še referendum, kako boste v vaše stranke to vse izvedeli? Tam, kjer je bila tam tudi pot. Hvala lepa. Hvala vam, srečno.